Stefa started Bužinel journey back in 1865. Carlo made sure that tradition went ahead, and Cvetko made a step forward by building a new cellar in 1963. Our parents took over the winery, and beside that, they started also with the restaurant in 1992, and then built another one in 2007. Wine Brothers were born in the late 90s. We have a long family tradition, hardworking grandparents, parents, and our whole life in front of us. Welcome to the Bužinel Estate documentary. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. First of all, we would like to apologize you for not posting so much lately. Because of that, we decided to change our YouTube content into more daily life. Our content will be about food, life, champagnes, wine, and travel. In the past few months, besides working, we had time to focus on planning about our future, about our winery, social media, restaurant, wine bar. Our plans may sound crazy, but we believe in ourselves and we know that everything is possible with dedication and passion. In this documentary, we will talk about our beginnings, what was the situation 60 years ago, why did our grandfather decide to be a farmer. We also won't forget about our parents, how they started their business with first and also with the second restaurant. We also explain you why we choose the name Wine Brothers. We'll also talk about champagnes, our passion about champagnes and good wines. Basically, you will get to know everything about our past, present, and all about our future plans. Grandparents. You know why grandparents and grandsons love each other the most? Do you know? Because they have a common enemy. So, our grandparents started from nothing. They lived in poverty, and now it's time that we listen to them about our beginnings. Let's go. Jaz nonča nisem poznal, je umrl 40. Ja. Ja, na Krlinu pa ja. Normalno, delali so kmetijo, koloni so bili, ne. Vse. Krampir, koruza, pršiči, krabe, mleko, kar si predelal doma, se jedel. Tekrat so bili taki časi, si naredil tisto osnovno šolo, in potem šel v gimnazijo, samo takrat so starši vsi silili, bo je doma, niso nas silili, da bi šli v poklic. In potem smo tekmovali celo, da bo imel več cveku, da ne bomo hodili naprej v šolo, da bomo doma. Ne, ne, tisti, ki so šli naprej, so radili, kakve uradnice, da bomo, v glavnem je bilo vse, da bo doma, ne. Moja sestra edina Zvonka, ki je šla v poklic, sem potem brez delko, ne. Draga se učila nekaj šivet, vanda je šla celo služit v Torino, da se je kaj prebušalo tle doma. In jaz veselje do kmetije. Jaz se roje na kmetiji in mered zemljo. In mi bo pokrila tudi zemlja. Se ni bilo drugega, kam jet, ne. In ono delo na kmetiji, kaj drugače. Kolon je bil, veš kaj je kolon, to bi bil kolon je imel zemljo od enega gospodarja, ne. In potem je dajo celo
prešeninu, če je bilo kaj vina, prešenina ostala tebi. In tisti dober tok prvi je vzal on. Potem so nastale te kmetijske zadruge, ne. In se je šlo skupno delati, se je dalo zemljo noter, potem se je delalo skupinsko. Skupina plešivo, skupina celo, skupina jehdano. In na konc leta potem si dobil obračun, če to več, kaj je delalo v zadruge, več si dobil, ne. Samo si mogel imeti toliko let, samo ene so bili barabe, ne, so pisali ure tudi od otrok. Tisti delovodi, ne. Potem moj tata se nekako nasprotuval temu in je rekel, mi bomo našo brajdu kmetijo delali sami. In potem je šlo tako naprej, se je začalo delati samo, si več zaslužil, potem tata so se lotili lupe tiste češpe, ki potem so prodajali v Avstriju in tam je razgrnil, kar je dobil plačilo, jaz sem bil mulc, čez celo pestelju sovde, je rekel mame, ne mama, rekel, jaz nisem še videl toliko sovde, tiste češpe so toliko prinesle, ki je šlo za izvoz v Avstriju, tiste pečane češpe, ne, ki si mogel sušiti. Vem, da smo šli na Svetogoru peš, in potem, kar prijemo domov, to v septembru, se je napravljala nevihta in oni so hrabili se noter v brajdi in potem zakričil tata, daj ta znosta hitro noter. Tiste pisone, ne so bili take pisone. In ki ne smel jati dež, ki potem počrni. In jaz sem draga Boga, ona mička, itak, bolj mička, nas če starejši od mene, mani švah, komaj da je huzla, da smo huzla tiste pisone, sem spodi pod strehu, ne. Ne, ni bilo lepo. Na kraju je bilo dobro, v drugem bi slabo, ne. In je bilo treba začeti novo na novo delati, da smo kaj pripravili, ki ni bilo nič. Sem prišla k družini, je bila puhna hiša ljudi. Oče, mama, stric, tri sestre in brat. Brat je imel 8 let, ko sem prišla iz hiši. Svoj brat. Delko. Delko, ja. In potem smo mogli jeti naprej, ne. 65. 65. Smo prijali hostilno na Vrhuji, ki ni bilo Franko ta doma, ki je bil v Avstraliji. In smo imeli 3 leta. Do 69. 8. 8. Konc 8, 69. Ja, 3 leta. Ja, 3 leta smo imeli. In s tistem smo si pripravili material za hišo. Tistem dobičkem, kar smo gor na Vrhuji zaslužili. Samo jaz sem pa pisal dobiček kot hostilne, ne? Da sem dobili material. Da sem vedel, koliko prinesel hošterija in ne meratelo, da je lih uves material, ki smo kupili v Italiji, je bil zadosti z denar, ki smo zaslužili v 3 letih, ne? Ki tekrat si mogel, nismo mogel kot zdaj, ki si zmeneš in vse na džeres. Prvo si mogel kupiti material, man tu zbirati več let, ki mi se ni bilo sovdo. In potem počasno dobiti zidarje, mi pomagati, ročno tudi mešati. Dobro, majhen mešalk smo imeli, in da se je naredilo, ne. Potem sem še hodila v Italijo delati. Mene je bilo všeč gostinstvo in sem hodila v Italijo na eno hostilno delati. In potem tudi v kleti na dobro? Ja, potem v kleti, potem po fabriki od stolic sem delala tudi. Tako tukaj, da sem hodila. Samo je ni služil vlak. Ja. Je zopiralo, ne, potem je nekalo. In potem, ki je zraselo gor, ki smo začeli saditi, ten v Mahobru, Breska in vse, potem je ostala doma, ne, potem je vajdlo 64, ki smo kupili avto, se začalo voziti sadje in to prinesel denar. Pero smo pozabili povezati, prej smo vozil nono Karlo uplave na železniško postajo. S konjmi. S konjami? Ja. Jaz sem imel nek 17-18 let. Smo šli po konja, prvo po enega, potem je bil Trmest,
Ali smo poklicali gospodarja, rekel, pripeljte ga nazaj in smo kupili še eno. Tako da smo prišli, z ene smo šli če, z dvema smo prišli domu. Ne, smo šli iz Vozen, v Postojno. Pole, mi smo 64, še dobro smo kupili tiste avto, pa le se začelo voziti sadje. In jaz sem celo to, da več vina mi je doma, se smo imeli staro kletco. Znači, če ki me stavi bife zdaj? Tavernet. Tavernet, ja, ampak čebel so noter na sodu. In to prineslo pa le savde. Jaz volje sem imel, ki sem videl mačno bratrance, kako je laufa, tiste vino, tako, ne. Sem rekel, ma tudi jaz moram imeti vino doma, pa le, da bom dolgo klienta, da prideš malo k sebe. Nisem imel bolj voljo prodajati grozdje, ne. In tako sem najdel pole gostinca in laufalo, zmeri več ne, tudi se boljšalo, ne. Sistem je šel na boljše, ne. Bilo delati, moraš nam skrbeti, ni bilo ki cele noči, se vem pove tata, ošte je brez spati. To povem, kar me je on pravil, da Nono Štefa je bil zagrizen kmet vredno kakor jaz, ko je nehal padeti dež, je lovil vseh v brajdu. Tatu, strica brata Nutrna in stric Džiđi. A potem se Džiđi je že šel dol s tato Karmin, ne. In tata pa prosil, da bo dež, da je šel domu, da je neki, mu se rajmalo Kovaško. Ni še imel Švajca tega, ne. Ki so ga iskali, tato, te kmetje, ne. Potem je naredil si rošt za kovat vole in je imel tako te kmete, ki so mu pripeljali vole, da je koval. Se tudi, če je ta skladišče, je bil enorek, ampak da spodaj naredil rušt, ne. Je uživil v tem, ne. Jaz sem tudi bil dostkrat jezen, ker sem mogel jeti sam dol v Brajdovo, mi je manjkalo, da bi mi kaj pomagal, on je pa reč delal tle. Pero je zaslužil, rekel, jaz bom delal Kovaško, reč ne pride jeden delovc, ki bo delal v Brajdi, ne. Drugače je bil on sposoben, specialist tudi za takrat trt ni bilo cepljenih, ko so zdaj. Se je sadilo divje in on je bove se zato zbolil na želodcu, ne. Si mogel poleti cepiti, ne. Prvo v zeleno, maja mesa, potem v pop in v špako. Si imel trikrat, če si ta trta ne primla v zeleno, v maju, si potem v juniju, v juliju cepil pop. In pole se tem lahko špaho, če si ni primla, ne. Ma je mogel pri vsaki trti si je dol na kolena, pa dol si vsest. Prodajati smo začeli, kater smo kupili avto. Mi smo tisto Olimpijo kupili 64 v Črnučih. Še izpita nisem imel jaz. Šel Dragi iz Pradeža iskati. Smo šli gor z vlakem. Jaz, tata in Dragi, smo gor tudi prespali in drugi dan smo prišli domov. In tistem gospodarjem od avtomobila smo rekli, toliko savdu imamo, samo nismo imeli za dost. Smo rekli, imamo pa vino. O, je rekel, sin od te gospodinje, je bil inšpektor. Ej, ne vem, kak inšpektor. Rekel, vem bom jaz zrihtil gostinca, rekel, takoj, rekel, vem bom vzel tiste vino. In tisti gostinc je bil prvi keber v Domžalih. Njo je imel narbiret, ker je prv. Če sem bil sam, me je dal zmeri kak diner manj. Ko je bila ona z mano, je dal pa manjšo. Zmeri več res. Zato se ji rekel zmeri, pa je z mano, se dobiš manjšo. Jo imel red, ja, keber stane se kličil, ne bom pozabil. In tako smo začeli. Prva gostilna je bilo keber. Potle se so nas iskali v Ljubljani, se je dajo samo movja, mi smo imeli vino odprto. Ma movja imel cele kamione, imel že cejko tega vina, mi smo imeli pa en par sočku. Se smo iskali tiste štrtine, smo si me posodil ja še Prinčič, Borislav, ta skozane, tata, svoj srečko. Eden tak boj velik, ne 2000 litrov. Rad si imel tiste 600 litrov, majhne, ne. Pole smo začali krajšati sadje,
majšuvati sadjarstvo in večati vinogradništvo, ne? Od 65, ja, kada smo pustili gostilnu, naprej, 86, kada smo bili gostilnu, smo okupavili vino, nismo bili za dost, za urna vrguje. Ja. In pa se začalo, ne, na gostilni, v gostilnici so ti iskali gor po Ljubljane. Brinuc, Ančka, ma kar si tev si predal, ne? Elvis je bil hodil z njim, hodil tudi prodajec z njim, posod, on je bil za vse. Ana, če pred fabriko smo vrlo sadje, pa prodajal. Ja. Kaj imaš tev? Ja. To je bila ideja, so prišli mizdi Dolfi, Ščurk. Ma prijet smo tudi mi sami ročno že potim. A ja, ma tiste blokac smo ja. Dajli voru trbijo, ja, ki, ja. Ki sem stekleničil refošk. Ročno nekaj. Ročno smo punili te spomnili zvod visoko složil, in pa te teklo dve flaške, pa ne zabil na roke. In tiste je bilo prijet. Prijet, ja. To mora biti 80, kada sem, viš, kaj je prišel po vino, smo mi šele ploščil na rad. In kaj je postal kompiten, na cesti in potem smo videli, da je hibe kombi sam dol na priki, da je zateglo ročno tam perperinevih, potem smo skočili če zauvariti. To moglo biti 80, 82, ko smo začeli ročno. Razliku viden, ki je odprto vino, si peljo, si dobil plačeno. Ne. Zdaj si moraš pa boriti in ti ne plačajo vsi hitro, tudi zgubiš dost. Samo je zmeri bolj, več denarja je, če stekleničeš, ne, da predaš posebno, če upaš prodati drago, eno tovino, kaj ta, je dosti boljš, ne. Ja, kako bi to rekel, za nas je to nedosegljivo, jaz ta sovražem, to ne moramo zanikati, da je slaba zadeva, samo, kaj jaz vem, hodijo ljudje, samo točejo, se dobiješ čega, pade, ki navide luknjo. Ja, ne vem, po ne strani je preveč bremenito in tudi za ves družabno nije, ki vidim, sedoj pri mizi, no misl si ki pogovarjati, si ki hecati, samo toče. So we can describe their whole life in one word, and this is work. They dedicated all their life into our estate and improving and developing our winery. We are very proud of them and thankful for every single step they did. And this is also why we started filming this documentary, because we want to introduce the story behind Bužinel Winery Estate. Mi tako z Elvisom smo bili že v osnovne šole skupaj. Pa on je šel na gostinsko šolo, jaz sem šla na oblikovalno Ljubljano, ma sem pretekla takoj domov, pa sem edino frajka je bilo na lesni, tako da jaz pa poklical sem mezar. Ma mene ta reč me ni nikoli omejevala, zato ker mi je bilo všeč delati, ali pa bilo kaj. Prodajali smo sadje doma tako kot oni, samo mi v Domžalih, tako da 11 let naprej do 19. Do konca šolanja smo cele poletje preživljali na tržnici. Da smo jaz ne bi začne hoditi skupaj, mislim, da je bilo leta 87. On je bil itak zanimiv, ker je bil neprebran. Njemu ne veš, ki se bo tudi shodilo čez 2 ure. Tak je. In drugi so bili vsi podkovan, zato mi je bilo zanimivo. On je imel kup zmeren vizij takih drhačnih. Ko sem pa prišla tle prvič na plešivo, so mi doma tako rekli, da moram spoštovati familije, v eno peto, deseto, so mi nakazali par stvari in sem bila tako, sem mislila, bovi kam pridem. Na koncu sem prišla tako v familijo, tako po par nas, ki je bilo delo zmeraj narobi pomembno, bolj kot vse drugo. Tako, ti si drhač pa v redu. 89 leta sta se začeli in ustanovili neformalno skupnost Brajda. Da sta bili 6 vinarjev, kmetov tle zmodane, ki sta tijeli narediti preskok, da začne ta punt vina v flaška in tla zvor etiketo. Zaradi tega si je šlo pole, da
da si porazdelil stvari, kupil linijo v Italiji in problem je bil jo pole pripojati gor, ker takrat je bila še Jugoslavija. Samo jaz, kar sem bil v vojski, jo je delno vse jo kupilo. Ja. Pole smo bili tlek šestih, da je bil Kristančič Dušan, Ščurek, Kren, Dolfo, mi in Simčič Marja. Ja. Jaz se spomnim, zato ker sem bila tako del delno moja. Tako je bilo in potem je bila, da je prišla hor čez carino, je bilo potrebno, da se je peljalo jo v Ljubljano, na carinsko cono v Ljubljano, moglo je pa pisati, da bomo polni mlijako. Se tudi cisterne smo mogli kupavati, vse za mlijako. Zato, ker če bi pislo vino, niso dovolili, ker takrat Jugoslavija, tiste, kar je imela Jugoslavija doma, zahovarjala zadruge. Alora, take majhne kmetje ni bilo dovoljeno, da si lahko ti uvozil linijo za buteljeno vino. Mi tekrat smo bili najbolj uspešni v Sloveniji, mi smo imeli tekrat kartone, se pisalo vse brajda hor, ne? V začetku, ma hitro je šlo pole nekaj. Ja, in štante smo delili vse s štimi, s kartonmi. Skup nastopili na sejmih, ma narveč sejmo je bilo tle po Sloveniji, zato ker v Sloveniji se je masovno prodajno. In tekrat je bilo tudi leta 90, je bilo že tudi cela Jugoslavija praktično, ne? Hrvaška, to je bilo nekaj. 92 do 93 smo udarili vsi v Avstriju. Ja, pole, samo do 91, ker 91 je bila ta samostojnost Slovenije, ne, leta 90 je to bil trg za celo Jugoslavijo. In takrat je bila odmevna reč, ker je bila, mislim, prvi, ki je to začno, je bil Aleš Kristančič Movja. On je začno par let prej in on je sam rekel, da ni začnemo še drugi delati, da v tem je bodočnost. Tega smo bili kovadem. Tam, če je Adem, si nismo kradli gost o šterih, noveno. Če je Adem, tukaj smo pejali v Split, če je šlo 5x5, 6 kombijev, enako šlo. Ja, ali pa če je domel že hostilna tle po Sloveniji, bilo kakaj, drug ni šel v zeje drugemu. To je bilo nepisano pravilo, ki se je v začetku držalo, in je bilo važno. Če se prodajalo adno vrsto vina v adni hostilni, pa ne ni šel drugi proizvajalec. Hostilna, ja, 92. leta, hor, dobro, 91. smo dobili v najem. 90. januar v najem. Ja, potem pa šla vojna v mest. Tako, 91. No. Kad se vse obnavilo. Ja, in potem tam smo obnavili in potem potem smo se poročili. Ne, ja. Prvo smo doprli. Ja, ma potem smo se poročili. Ja, ma 92. smo doprli hostilna. Ja, in 93. Jaz sem rekel, da vam dela posod, da mene ni težko delati, čeprav nisem znala nič. In 93. smo si poročili, in potem nismo imeli en cajt otrok. In ločer si nis ti rodil, mi nismo začeli ukladiti nič, niti evra. Naprej tam ni bilo, me je zaprta v eno peto deseto in zato, ker smo imeli v najemu od krajevne skupnosti, od občine, ki ni bilo naše, je on bil zmeren na temo in v glavi, da mi se moramo narediti nekaj svojega in priti na naše. Tam je ratla ideja, ki kako narediti in že tekrat, ki ni bilo še obrnih prav nič, je on že videl, da bi mogli imeti sobe, da bi mogli imeti restauracijo, vse povezavo. In leta 95 smo imeli mi že gradbeno dovoljenje za komplet te objekte, ki ga imamo danes. Samo nismo tijel, ko smo bili že skupaj, nismo tijel ga začen delati, zato ker to je bilo še, ko bi povedala, jaz no smo imeli en kup težav, nismo imeli otrok in Elvis je rekel, jaz če otrok ne bom imel iz tega projekta, mi v tu stvar ne bomo šli. Je bilo tako? Je bilo, in tudi odločili smo se pa zaradi tega, da prijemo delati na prešivo, ki jaz bi imel 45 let in bi mi potekla pogodba o najemu. V najemu. Samo zdaj je tako prišlo skozi, da jo bomo imeli za celo življenje. Kadar je bilo pa pole, 98, se je Rok rodil, ta prvi sin. On se je rodil marca, aprila so pa že prišli tle kopati tle, če kar smo, da smo začeli delati tata prvi del tle spodi. Leto kasneje, 99, sem spet nazaj zanosila in je tako bil šok, ko so mi povedali, da imam dvoječka, tako da so samo eno leto razlika jednem do druga. In pokaj pa pridejo otroci, pa je bilo pa vse na glavu. Kako, jaz kakšen dan se sprašujemo, sploh kako smo lahko to reči. Kaj smo vstali zjutraj, mi nismo imeli cajta, da smo spili kafe, da smo se vzali na uro fraj ali pa tako. Tempo je bil neznosen. Od česte zjutraj, ki ste vi vstali in do ene, dveh, treh po noči, ko smo bili še zmerno modano z gostmi,
Tukaj smo bili pa zakreditirani, to eno tretje. Kaj denarja na dan je moglo prisnoti? Toliko denarja smo mogli kasirati, če smo tijeli tu reč funkcionirati. In to nismo razmišljali upmo na upmo. To je bilo samo umevno, da tako mora biti. Kako? Nijem pojma. Vi ste itak bili samo rastniki. Srečo smo imeli mamo tato Delvisa, da vikende, kad smo bili cele dneve, da so jih barbili. Tekrat smo imeli pa tudi 20 lokalov po Ljubljani, ki se nam nakupavili vino, ne? Ja, ma pa hostilna ni toliko druzga nesla. Biti smo mogli pa tam vrtati se za pero. Ob taki uri smo mogli priti po ves, doskar smo imeli goste, gor pustili goste. In šli po ves, sem pa prišli nazaj, pa ste začeli itak trenirati, ker smo tijeli, da raste v šport. To smo imeli željo, ker jaz nonjo nismo mogli, ko mladi nas starši niti niso pustili, da bi hodili. Vsaj mene ne. Čez zimo lahko, poljeti ne. In šport mislim, da je ena taka stvar, ker puh ne prinesel življenja. Če drugo ne, odklop možgani. Jaz sem bil človek, ki če nisem riskiral, nisem mogel živeti. In jaz sem samo mogel to. Jaz sem hodil tudi, ki sem bil še as restauracija Kačiče, in jaz sem prišel, ker se bilo zakupave trive, jaz sem prišel, če jaz dam 2 evra ali pa 1000 lir več, in sem dobil jaz. Nas v začetku, ljudje sploh niso resno jemali, ko smo bili mladi. Poleg, ko smo prišli na to stvar tle, in poleg, kadar je bila pa še ta prepis kmetija, ker je prišla kmetija na nas, itak, da je bila obremenjujoča, ma močno, ne malo. Nekaj držati dve stvari visoko nemogoče, jaz non in trije majhne troci. Alora, v začetku je bila kmetija tako, in hostilna, ki je komi začela. Pole je bilo eno obdobje, ki je šla na tako, in pole zaradi tega, ker smo s tem, z hostilno, z restauracijo rasli, normalno, da nismo upli hoditi ne po sejmih, ne po temu, ne po tretjemu. Ma kljub temu smo vzdrževali, ker smo rekli, doskrat smo bili v dvomih, ali eno reč, ali drugo. Doskrat rekel, jel, slej imamo zadost, da naredimo vino, samo kar hanucamo v hostilni, ne da bi še drugo. Samo zmeraj nas je vodilo nek navodilo, da imamo 3 otrok odzad in da nam moramo, tudi če zmanjšamo kakšno reč, ma moramo pripeljati, ker imamo vas, ker lahko dan nam bo žal, da nismo obo 2 veji vozili skos. Jaz bom tako povedala, 2 leti nazaj ali pa 3, kadar smo začeli, da, kad sta si vi odločili, da boste doma, in tak da točno veš, da ni bilo lepo ali pa je bilo horom dol. In se rekel, jaz sem rekel, v 2 letih, če določene stvari spravimo v nekno lehu, bo v redu. Sem si pa zavedla, da bo hudo. In tudi enostavno ni bilo, ne za vas, ne za nas. No, to bom povedal, je pa jaz, mi ni še prav všeč tako podelkata, ne, ki so še napake, in potem sem si, zjutro sem živčen, da ne bom povedal po imenu, kdo ki je, ma tist, ki je sprejel kmetijo, bi mogel biti več prisoten. Se streljamo vsi. Ja, tudi zanimivo je pa to, da v štartu ne, je rekel prav vse, ne bomo še dal dole spodi bar in tlehor restauracijo. Prvo en damo od spodi, da bomo videli, kako bojo funkcionirali. In z vašem štartem, ko ste začeli, ko smo zahladili tiste šampanjce, ne vem koga, nam se je mešlo. In povem odkrito. In smo rekli, no, komu bojo oni to reč prodali in komu, ki bojo iz tega reč naredili. In ne bomo pomagali prav nič, nekako. Zdaj praktično v 2 letih se ta stvar boje stransko, ne, ko zmeraj, če bomo se delovali, bomo vsi zmahli. Je potrebna, nam je potrebna vaša zagnanost, energija, ven so potrebne pa izkušnje, ki jih verjetno mi imamo. Ne. Težko je pa uskladiti, kadar si mlad, ko misliš, da lahko vse narediš. In the beginnings, when our parents took over the winery and made the restaurant, they were really in a really tough spot because they had so much work, they took such big loans from the bank and everything else. There were some stuffs that even we 3 didn't know about it. So we are really grateful that they sacrificed so much for the brand Bužinel and everything that they've done in their lives. But now it's time that we talk about WineBrothers. Let's go. Zaposlenost od staršev in to je pač smo terali tudi mi v otroštvu, pač smo imeli, ne vem, jaz se spomnim, kadar so šli mama in tata delati, ne vem, na
odpadek ali pa vse boje to, ko smo bili mi čez vikend doma, ko ni bilo šole, sem zmeraj jokal in to, ko grejo gor, pač nismo imeli nekega stika, so bili dejansko, smo bili non stop z nono, tam je nono. In jaz brez none, naprimer, nisem mogel zaspati, oni dva so bili skup v sobi, so imeli vsak svojo posteljo v isti sobi, jaz sem bil pa sam. Pač to smo nekako podoživljali in pač smo zaradi tega ratli tudi taki bolj samostojni, ker nas ni nekdo nekaj non-stop vodil. Smo imeli pač že pri malih letih, smo mogli sprejeti tu neko odgovornost, odločitev, pač življenje, da ratemo samostojni in da pač gremo svojo pot. Ja, smo bili bolj prisiljeni, se nisi odločili. Je bilo bolj zelo povideti, da si se uštimo, si si dal srajcu, ja, pa pred posodo. 12 let smo pred posodo. Da si bil kot delovec, da niso nucili še enega med zraven, je bilo po mojem konc deveta. Je bilo tudi zanimivo, v bistvu, kadar smo končali osnovno, da nehote smo zbrali vsak neko tako svojo smer, kot ti ekonomsko in kmetijsko. Jaz sem šel pač za kuhar na takar, ne, v Avstriju in je bilo ful, mislim, jaz nisem razmišljal to, aha, Rok je šel ekonomsko, Jure je šel na kmetijsko, zdaj moram imeti jaz nekaj z restauracijo, bilo ful tako. Ful spontano, je prišlo skrp in se povezilo top. Je ratlo, res, pismo. Končrtovano. Ja, si. No in potem smo se mi odločili, da začnemo nekako snemati naš live, ker smo mislili, da pač naredimo nek korak naprej na glede celega marketinga, kar je tle po brdih in to. In smo se odločili pač za ime WineBrothers, tu sem zdaj dala idejo Danica, moja pupa. In ko smo dosti je bilo pole vprašanj, zaki WineBrothers, zaki ne Bužinel, zaki ne to. Pač WineBrothers smo mi trije, kasneje imamo pač naše življenje. Je pa istočasno WineBrothers ko neka znamka od Bužinel. Se pravi, mi reprezentiramo vina od Bužinel, mi smo na posestvu Bužinel. Mi ne bomo naredili neke znamke posebej WineBrothers in Bužinelu ničli, to ni naš namen. Mi hočemo pač tu tradicijo peljati tako naprej. Samo smo se odločili to, da pod znamko oziroma imenem WineBrothers delimo neko zakulisje dogajanja v Bužinel. Na Bužinel nekih profilih in to hočemo še zmeraj ostati nekaj profesionalni. To pa je pač bilo narejeno prav z namenom, da vam pokažemo, ki mi delamo v vsakdanjem življenju. Pač, ker se nam je zelo ful zanimivo, da za enega drugega, da imamo pač stik s kmetijo, z gostilno, smo pač v vinskem barem, smo trije bratje v razliki ena leta in pol. 20 let, kadar smo začeli. Ja, 20 let, kadar smo začeli in pač smo rekli, evo šansa in gremo tu. Ma tudi tako nasploh, da ki naredimo ven z tega placa. In je kar zaživelo, no. Ja, noben se ni mislil tu, ker tudi bazen je direktno nad garažo. Od traktorja ni bila prej samo ena streha, je ful mičkan prostor, ima pač rad prvo še posebej poljeti zvečer in tu je prvo en raj na zemlji, še posebej za tiste, ki pije vino in šampote. Pač mi smo dejansko iz nekega, pač moramo tudi povedati, da pri baru in to smo imeli veliko podporo od staršev. Samo pole, kar se tiče šampanjcev, ki so videli oni, koliko mi kupujemo, mi pač vse, kar smo zaslužili, smo si pustili neko minimalno plačo. Ja. Vse, kar smo zaslužili, smo dali v šampanjce. In vitrino še. Ja, in vitrino smo naredili in to. In njim je šlo pač staršem malo to v nos, ne, ker oni si tega niso predstavljali, pač niso videli take vizije kot mi. Mi smo pač to bili pripričani, da lahko privabimo tako klientelo sem. In če pogledam, ko zdaj za to za nazaj, je zdaj skoraj neverjetno, ki smo pač dosegli in kako ponudbo imamo in kako zalogo šampanjcev in teh velikih vin imamo mi zdaj. Zdaj se mi zdi, da če bi mama in tata, če zdaj pogledaj, bi po mojem še oni nam dali kisavdu za še več kupavati te, ker tudi vitrinu smo zadnili pač. Pred vitrinu se smo prodali neke flaške, no poleg je prišla vitrina, vsak prišel noter, kao wow, no tretje. Si tudi le bil razlog, da poleg smo šli na soje. Ja, na začetku. Starši niso toliko, mislim, mama in tata niso toliko
hoteli v tej smeri, ne? Ja, smo imeli malo zvazene roke, ne? Vse, kar smo hteli narediti novega taberneti, je moglo, pač smo se mi trije zmislili, dobro, te, ker so bile še pupe, ne? In je moglo jeti skozi tatu in pole je on, mislim, skozi mamo in tatu, in pole je on rekel, ja, ne. Ja, se. Tiste, ne. In dejansko je tle, zdaj oni Instagram, Facebook, YouTube, prišel do velikega izraza. Pač vsako flaško mi, ki smo, ki prodamo, ki smo prodali, smo dali na story, smo označili ljudi, ki so bili tle. In tu se je začelo vse govoriti. In zdaj, pač po mojem res ni dneva, tudi zdaj, ki pač vemo, kakvi cajti so s korono in to, ni dneva, ki mi ne prodamo ene flaške, ki je pod 100 evrov. Pač dejansko mi vsak dan prodamo najmanj eno flaško, ki je take vrednosti. In pač to, če pomislimo za nazaj, si nismo mogli niti predstavljati. Pač smo tudi na takem mestu, ki greš mimo po cesti, če ne poznaš, sploh ne veš, da smo tle. In pač pride res ljudje z namenom, ki nas so nas nekje videli ali kakorkoli, da boš zdaj rekel, ko se zapeš pred hostilno, ne boš ne vedel, da je tle spoda bazen in ne vem kje, ne. Zdaj bomo dali ven tudi WineBrothers linijo, ne. Za kje smo se praktično odločili, zato je, ker smo toliko v tem vinu že, s tem vinskem barom in tavernetu, da smo hoteli nadgraditi to pač klet Bužinel, no. Se pravi, še zmeri ista klet, predstavljamo Bužinel, samo neka nova edicija je ta WineBrothers linija, no. In bomo dali neke take sorte najbolj prepoznavne za ta okoliš. So tudi svetovne sorte, med njimi je pa rebula, ki je tudi avtohtona, briška sorta, no. In pač to bomo dali zdaj linijo, ko si je rekel, WineBrothers. In pač, da pač istočasno tudi dvignemo nivo in zadnemo našo ciljno skupino, ki jo iščemo v tem baru, ne. Ja, ja. Tako, kako prodajemo neke strukturne vine, šampanjce, tle, tako pole bomo najdli dejansko z našimi bolj strukturnimi vinami ciljno skupino z to linijo. Prostora za napredek je še ogromno. Še posebej v promociji, ker vino in to je itak, vinari so tle v Brdih, jih je toliko dobrih, da samo še, da nas čim več ljudi spozna in zato smo mi tudi, pač smo se odločili za angleščino, pa samo za slovenščino, zato, tako kot smo govorili, je po Brdih. In tudi Brda, kot pač sama regija v Sloveniji, je že tako ful poznana, ne, in nekako mogoče ne bi bila neka nova tema, ima za, kupa za cel svet, če pogledamo, kaj tako z angleščino zna 70% ljudi in lahko dosežeš ful večjo pač skupino ljudi. In to je definitivno nek tak tudi širši cilj od nas treh, da ni samo naši osebni, ko bomo mi ono tretje, ma da je tudi v bistvu, da se zraven potrhne še celo regijo in ostale vinarje in te reči. Država, ja. Primorska, Goriška, Brda, mi. Ja. Pač vse to so naše teme. Smo majhni, kot država, ima je trkaj lepih reči, da ne bo nam zmanjkalo vsebine o snemanju in po mojem prav nikoli. This is the story behind Bužinel estate. Of course, there are some details that we didn't talk about, but we will mention them in upcoming videos. 30 years ago, there were no social media, so they couldn't vlog their life. Now, you don't need to worry about our future, because we will film and share everything with you. So guys, subscribe to our YouTube channel, ring that bell and become part of our beautiful story. Thank you for watching. Blackout. The story behind Bužinel estate.
course, there are some details that we didn't talk about, but we'll mention them in the coming videos. Pač, kje, zakaj ti se ne moreš, zakaj si ti lahko resen?